Sovražni govor ali rušenje tradicionalnih vrednot? Zadnje čase se vedno več govori o sovražnem govoru. Pa najprej poglejmo definicijo, kaj sploh pomeni sovražni govor. Po temeljitem pregledu slovarja slovenskega knjižnega jezika, razen besedne zveze, da zakon kriminalizira sovražni govor, ni pojasnila. Na Wikipediji je dostopna sledeča razlaga. Sovražni govor je izražanje, ki spodbuja sovraštvo do posameznika ali skupine ljudi. Sovražno izražanje do posameznikov so lahko žalitve ali klevetanja, kar se obravnava v okviru zasebnih odnosov, pred sodišči pa v zasebnih tožbah. Posebna pravna kategorija je izražanje, ki spodbuja sovraštvo proti narodnim, rasnim, verskim ali drugim skupinam ljudi. Tako izražanje lahko spodbudi kršitev človekovih pravic in predstavlja nevarnost za družbo tako v posamezni državi kot mednarodno. Sovražni govor je Svet Evrope opredelil v priporočilu R97-20. Sovražni govor je vsako izražanje, ki širi, spodbuja ali upravičuje rasno sovraštvo, sovraštvo do tujcev, antisemitizem in druge vrste sovraštva, ki temeljijo na nestrpnosti, agresivnem nacionalizmu ali etnocentrizmu, diskriminaciji in sovražnosti proti manjšinam, migrantom in ljudem tujega rodu. Sovražni govor in pravica do izražanja. Pri obravnavi sovražnega govora je občutljiva razločitev med splošno pravico do izražanja, to je svobodo govora, in sovražnim govorom. Ob tem priporočilo Sveta Evrope navaja 7 načel, ki naj bi jih upoštevale države članice pri vzpostavljanju pravnega reda in v praksi. Načela se večkrat dotikajo ločnice med pravico izražanja in nesprejemljivostjo sovražnega govora. Opozarjajo na potrebo po trdnem pravnem okviru, ki naj nalaga upravnim in sodnim organom, da v vsakem primeru razločijo med pravico govora in spoštovanjem človekovega dostojanstva in spoštovanjem pravic drugih. V okviru Sveta Evrope deluje Evropska komisija za boj proti rasizmu in nestrpnosti, ECRI, ki je izdala podrobnejša priporočila o obravnavi sovražnega ravnanja in diskriminacije, vključno s sovražnim govorom. In kaj pravi slovenski pravni red? Slovensko pravo pojmovanja sovražni govor ne pozna, pač pa opisuje to vrstna kazniva dejanja. Kazenski zakonik Republike Slovenije, KZ-1, NPB-4, v 297. členu opredeljuje več vrst kaznivih dejanj. Javno spodbujanje ali razpihovanje sovraštva, razdora ali nestrpnosti, ki temelji na narodnostni, rasni, verski ali etični pripadnosti, spolu, barvi kože, poreklu, premoženskem stanju, izobrazbi, družbenem položaju, političnem ali drugem prepričanju, invalidnosti, spolni usmerjenosti ali katerikoli drugi osebni okoliščini, javno širjenje ideje o večvrednosti ene rase nad drugo, ali dajanje kakršnekoli pomoči pri rasistični dejavnosti, zanikanje, zmanjševanje pomena, odobravanje, omalovaževanje, smešenje ali zagovarjanje genocida, holokausta, hudodelstev zoper človečnost, vojnih hudodelstev, agresije ali drugih kaznivih dejanj zoper človečnost. Zagrožena je kazen zapora do 2 let. Če so za objavo so odgovorni, so podvrženi tej grožnji tudi uredniki sredstev javnega obveščanja. Otežujoča okoliščina je, če dejanje izvrši uradna oseba, zato je zagrožena kazen do 5 let zapora. Obtežilen je način izvršitve dejanja opisanega zgoraj. Če je dejanje storjeno s prisilo, grdim ravnanjem, ogrožanjem varnosti, sramotitvijo narodnih ali verskih simbolov, poškodovanjem tujih stvari, skrunitvijo spomenikov, spominskih znamenj ali grobov, je zagrožena kazen do 3 let. Pravna praksa v Sloveniji je skopa.
Primer, ki delno osvetli pravno tolmačenje sovražnega govora, je zadeva z intervjujem Svetlane Makarovič, ki je bil objavljen pod naslovom Nekatere stvari je treba sovražiti. To je bilo objavljeno v Planetu siol.net 6.1.2012. Intervjuvanka v sovražnem kontekstu omenja nekatere desničarske politike, rimokatoliško cerkev in domobrance. V intervjuju je doživel odziv Sveta katoliških laikov Slovenije. Avtori so zapisali, da pričakujejo od organov pregona izvedbo vseh kazenskih postopkov proti Svetlani Makarovič. Nadaljna objava, sovražni govor ali prekoračitev meje dobrega okusa, Planet Siol.net 20.1.2012, vsebuje pravno mnenje, da je treba ugotoviti, ali je oseba, ki je besede izrekla, imela namen spodbujati sovraštvo, nasilje ali nestrpnost, se pravi naklep. Mnenje iz uradnega varuha človekovih pravic je bilo, da vsak primer takega sovražnega govora še ni kaznivo dejanje javnega spodbujanja sovraštva, nasilja ali nestrpnosti, ki ga opredeljuje kazenski zakonik. Zaradi varstva svobode izražanja in še posebej svobode medijev so pogoji za kazenski pregon govorjene ali pisane besede upravičencev zelo strogi. Pri nas je to vrstne sodne prakse tako malo, da o njej skoraj ne moremo govoriti. Ustava kot najvišji akt v državi Republiki Slovenije ne pozna sovražnega govora, pozna pa svobodo izražanja in v svojem 39. členu navaja, da je zagotovljena svoboda izražanja misli, govora, javnega nastopanja, tiska in drugih oblik javnega obveščanja in izražanja. Vsakdo lahko svobodno izbira, sprejema in širi vesti in mnenja. Vsakdo ima pravico dobiti informacijo javnega značaja, za katero ima v zakonu utemeljen pravni interes, razen v primerih, ki jih določa zakon. Mnenja uradne pravne stroke so si pravzaprav zelo različna. Bi lahko rekli, da je sovražni govor bolj modna muha za dosego določenega cilja, ki v praksi predstavlja izpostavljena dejstva, ki javno govorijo proti obstoječi oblasti oziroma razgaljajo podrobnosti o posamezniku. Sama bi bolj rekla, da gre za pridobivanje trde neprebojne kože, utrjevanje karakterja, ki se uri na sprejemanju mnenj tvojih nasprotnikov. Kdor pač ne prenese mnenj drugih, tak sigurno ni primeren za politiko, niti za pomembne položaje. Vedeti moramo, da ima vsak individuum svoje mnenje, svoj pogled na življenje in vse, kar ga obdaja. Vsak izhaja iz svojih lastnih prepričanj in navad, stališč, ki jih poseduje in ne nazadnje iz travm in posledično bolečin iz njegovega zgodnjega otroštva, ki so ga zaznamovale za vse življenje. Veliko njih se ni zmožnih soočiti s temi vzorci, ki so ključni za dvig svoje vrednosti in mentala. In vse, kar je izrečeno proti njim, pa čeprav ne slabonamerno vzamejo proti sebi. Iz tega je pravzaprav nastal sovražni govor. Modna muha, ki jo zelo radi izkoriščajo kvazi vplivneži za svojo prepoznavnost. Res smo v družbi, kjer imamo svobodo govora, kjer je dovoljeno skoraj vse. Ne zavedamo pa se, da je jezik v zgodovini naredil bistveno več škode kot vse vojne skupaj. Dostojanstvu lahko človeku oduzamemo samo z nekaj radikalnimi neresnicami, povrniti pa ga je zelo težko, včasih nemogoče. Zato res pazimo, kako naslavljamo svoje sporočilo našim prijateljem, znancem, predvsem pa otrokom, da jim ne prizadevamo bolečin, ran, skozi katere smo šli sami. Res je pomembno, da ne zlorabljamo svoje moči nepredelanih frustracij pod pretvezo sovražnega govora proti našim sogovornikom in niti nasprotnikom. Dostojanstven človek ve in se zaveda, kaj je spoštljiva komunikacija in ne dela cirkusa, če mu kdo pove kaj neprimernega. Upam, da nam je vse skupaj kristalno jasno, da nikoli ne bomo vsem všeč. In zlorabljati besedno zvezo, sovražni govor, za nabijanje političnih točk ni niti etično, še najmanj
osebnostno zrelo. Kaj pravzaprav je sovražni govor? Ali je to tudi dogajanje v zadnjih dveh letih, ko so nas z nepravilno in nepodkovano strokovno znanostjo nagovarjali? Ali je sovražni govor tudi to, da se dejstva o trenutni politiki širijo v javnosti? Ali je sovražni govor tudi to, da politiki lahko govorijo vse proti narodu, narod pa mora biti tiho in ponižno sprejemati vso represijo obstoječega sistema? Kaj je pravzaprav sovražni govor? In kdo je pravzaprav tisti, ki spodbuja sovraštvo? Narod definitivno ne. Bi rekla, da to sovraštvo bolj prihaja z vrha, ker vsi vemo, da gre zadeva v vpeljavo agende, ki naj bi se izvršila po pričevanju knjige Klausa Schwaba, da postanejo ljudje digitalizirani in kdor se bo upiral in javno o tem pisal, da se s tem ne strinja, bo to tudi sovražni govor? Malo se zamislimo. Mogoče pa gre tukaj le za izpeljavo nečesa, kar nam še ni znano, predvsem pa se moramo tudi zamisliti nad tem, kaj je prav LGBT? A to ni sovražni govor, kar se sedaj podaja otrokom v šolah? In kdo je pravzaprav tisti, ki bo definiral sovražni govor? Mislim, da ga ni junaka, ki bi si to upal. Lahko pa sovražni govor vsi vpleteni v vrhu politike zlorabljajo za svoje lastne interese, za določene stvari proti ljudstvu.